pozdravljena na kratkem izzivu, kjer postaješ oziroma ostaješ aktivna. Potrebuješ danes tudi utež, tam od 1 kg do 5 kg je super, da si morda malo utežiš vse vaje. Če ne gre, pa seveda vse skupaj lahko izvedeš tudi brez tele zadevice. Torej, pridruži se mi, pa začnimo. Noge pridejo paralelno, torej v širini boko. Ena noga pride v stran, odpreš prsni koš in zgolj dvigujemo nogo. Torej, utež je prislonjena na tvojo iztegneno nogo, da malo utežiš. Čuti pa se največ v stoječi se nogi, torej nogi, ki je pričvrstena na tvojo blazino ali na tla, kjerkoli že stojiš. Čutiš v zadnjični mišici, aktiviraš tudi trebušne mišice, tako da popek rahlo stisneš proti hrbtenici. Pri vsaki vaji imamo natanko 50 sekund, na to odnehaš, imaš 10 sekund pauze in si oddahneš. Tako, še 15 sekund, greš, ne odnehaš, ves čas delaš. Še 7, 6, 5, 4, 3, 2 in 1. Odlično, zamenjaš, druga stran. Odpremo, odpreš prsni koš, popek proti hrbtenici, še 4, 3, 2 in 1. Začnimo. Torej, dvigujemo. Aha, vem ja, ko je druga stran, se ti zdi nekoliko težje, to je zaradi tega, ker si sprečno nogo že delala in seveda malo so bile noge utrujene, ob tem, ko so delale, se pravi, prej si dvigovala drugo nogo in zdaj ta noga najbolj dela, ko je na blazini. Nič skrbeti, ti boš to zmogla, ne popuščati, torej to ni opcija, kaj ti si predstavljaš, da bi bila ena noga bolj razvita kot druga. Vsekakor, da ne želimo simetrično, zato vztrajaš. Še malo, še 15 sekund, ni še 5 sekund, 15 pa res. Še 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 in 1, pauza. Tokrat stopimo široko, da bo vse težje, damo težko k svojemu srcu. Stopimo v drugo baletno. Koleno so izjemno široko, bar je naproti prvima dvema prstkoma, dvignemo desno stopalo in pulziramo. To je to. Zgolj majhni pulzi. S tem, ko dodaš utež, je vsekakor vsakič težje. Torej, če si prvič v tej vaji in jo prvič izvajaš, to ni počep, to je druga baletna pozicija, recimo pri bare vadbi. Torej, ramena so nad boki, popek proti hrbtenici, koleno obrnjeno proti prvima dvema prstkoma, stopala obrnjena na ven. Na hitrico sem ti želela povedati, vsakrat vedeti. Še imamo, par sekund, vztrajaš, popek proti hrbtenici, stisni ga, še. 10 sekund in na to zamenjamo druga stran. Še greš, 6, 5, 4, 3, 2 in komaj čakaš, zamenjaš druga stran med pauzo, kot ti ne maze, torej stresemo naše mišice. 3, 2, 1, menjaš druga stran, desno stopalo se dvigne iz tal, odpremo prsni koš, popek proti hrbtenici in majhni pulzi. Smo že v četrti vaji. Wow, kako gre danes hitro. Majhni pulzi. Super ti gre. Odlična si. In to je tisto, kar je pomembno. Se strinjaš? Ja, vem, da se. Še imamo takih slabih 30 sekund do konca. Globoko vdihneš in izdihneš. Še malo, še 16 sekund. Odpri prsni koš, dolgi vrat, še. 9, 8, 7, dej še zdrži, 6, 5, 4, 3, 2 in 1. Odlično. Torej, naslednja vaja je dotik, ja, tal. Če gre z utežko, v nasprotnem primeru lahko izvajaš vajo, tako, da imaš utež še vedno pri svojem srcu. Ok, če imaš torej ketel takšen, kot ga imam jaz, lahko prime z obema rokama in se zelo dobro prilagodi tvojim dlanem. V nasprotnem primeru, torej, to je tudi opcija, nič drugače, še vedno vaja. Kot vaja,
Greš še 20 sekund, takih debelih, kosmatih, 20 sekund, do konca stoval zaključujemo in na to ja, se mi lahko pridruži že naslednji dan. Torej, še 10 sekund. Še 5, 4, 3, 2 in 1. Odlično. To bi bilo za danes vse in upam, da se vidimo tudi jutri. Bodi fajn in ciao, ciao.